poj sonete, uni poj balade. Tretji bil bi bolj prijatelj Pindarovi odi. Bo prijeten more biti temu glas gazelic. Uni pa bo rekel, kaj za vodnika ne hodi. Razoizdani bodo moje pesmi prenedolžne, a tercijalke povedo, da jih je vdihnil zlodi. Jaz pa tebi sami, draga, želel sem dopasti. Drugih nisem vprašal, kaj se jim po glavi bodi. In jih je napisal, mnogo, tako balade, romance kot sonete, gazele in zabavljive pesmi, kar na hitro, po navdihu ali bogato, premišljeno in prežeto z znanjem, ki si ga je pridobil v pestrem študijskem življenju. Umrl je zgodaj, pa pustil neizbrisen pečat. Naš Franci Prešeren, ki ga bomo slavili čez 2 dni skupaj z vsemi drugimi poeti, pisatelji, gledališčniki, pevci, literati in drugimi umetniki, kulturniki. Ob dnevu kulture vas, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, prisrčno pozdravljam na slavnostni akademiji, ki jo organizira Zveza kulturnih društev občin Makole, Poljčane in Slovenska Bistrica. Posebej lep pozdrav vsem vabljenim gostom, županu občine Makole, gospodu Francu Majcnu, županu občine Poljčane, gospodu Stanislavu Kovačiču, predstavnikom občine Slovenska Bistrica, gospodu Milanu Zimiču ter podžupanoma Stanislavu Mlakarju in Žarku Furmanu, ter seveda vsem prejemnikom priznanj in plaket Štefana Romiha za delo na področju ljubiteljske kulture v naših 3 občinah, ki jih ob tej priložnosti podeljujemo. V Prešernovi gazeli, ki sem jo uvodoma prebrala, pravi, da piše iz ljubezni. Ni mu mar, kaj o tem mislijo drugi. Tako so nastajale, nastajajo in še bodo največje stvaritve umetnikov po vsem svetu. Delati s srcem, delati to, kar je mati narava položila v zibel in se skozi različne slike življenja dopolnjuje z ljubečim delom, energijo in globokimi čustvi. Seveda ni vedno preprosto in romantično in čuteče. Hudo je in zelo realistično, kadar se muza potuhne. Enako hudo, kadar se potuhnejo finančna sredstva, ko se pojavi prostorska stiska. Včasih je potrebno delati čudeže, da pride ustvarjeno tudi med ljudi. Tudi to sodi v ljubiteljsko kulturo. Vse te njene obraze še predobro pozna tudi naša današnja slavnostna govornica, gospa Tanja Vintar, podpredsednica Zveze kulturnih društev občin Makole, Poljčane in Slovenska Bistrica, ki pa je žal zbolela. Zato bo njen govor prebral predsednik Zveze kulturnih društev občin Makole, Poljčane in Slovenska Bistrica, gospod Blaž Gregorič, ki ga vljudno vabim na oder. Spoštovane gospe in gospodje, dragi gostje, še posebej spoštovani letošnji nagrajenci. Uvodoma se opravičujem, ker se danes zaradi bolezni ne morem osebno nagovoriti. Upam, da boste kljub temu prisluhnili razmišljanjem, ki se mi jih nanizala v nekaj naslednjih vrsticah. Zveza kulturnih društev že vrsto let v dneh pred poslednjim slovenskim kulturnim praznikom organizira slovesno podelitev Romihovih priznanj. Priznanj namenjenim tistim posameznikom in skupinam, ki so v preteklem letu posebej zaznamovali ljubiteljsko kulturo na območju občin Makole, Poljčane in Slovenska Bistrica. Gre za simbolno priznanje, pa vendar verjamem, da je vsakemu dobitniku pomeni veliko več kot le to. Marsikrat se sprašujem, ali se Slovenci dovolj zavedamo pomena naše ljubiteljske kulture, ali se zavedamo, kako je slovenska pesem, folklora, beseda pomembna za ohranitev slovenskega naroda, naše nacionalne identitete. Pred mesecem dni sem se rodila s potovanja po Indiji, državi z več kot 1 milijardo prebivalcev, kjer je bilo praktično vsako mesto, ki sem ga obiskala, po številu prebivalcev vsaj enkrat večje od naše državice. In v tej ogromni državi, posuti s kokosovimi palmami, bananovci in riževimi polji, utrdbami in palačami, sem najbolj pogrešala ravno kulturo. V širšem pomenu besede, v tako masovnih množicah namreč ni prostora za njo. Ljudje živijo v kaosu, drug mimo drugega, vedno se prelivajo, tudi ko to nima prav nobenega smisla.
Človek je le številka, življenje ni pomembno. Turisti pa so tako denarnica na dveh nogah. Izjemoma se kultura zasvetlika skozi določene verske obrede ali pa kot nastop za turiste s ciljem, da jim čim prej izpuli čim več denarja. Nočem verjeti, da bi lahko tudi mi zašli na to pot globalnega sveta. Naša kultura je zagotovo na preizkušnji globalnih trendov, tudi v aktualnih političnih razmerah povezanih z begunsko krizo. Ko smo na eni strani prestrašeni, kaj bi naši mali državici povzročil velikanski priliv beguncev, na drugi strani pa prežeti z občutkom sočutja ljudi, ki so pred strahotami vojne prisiljeni zapustiti svoje domove. Spremljati sočloveka in njegovo drugačnost je zagotovo del naše kulture. Se pa sprašujem, ali je pričakovanje, da se bodo ti ljudje prilagodili našemu načinu življenja, potem takem nekulturno. Ko so naši ljudje po vojnem času emigrirali v Nemčijo, Kanado, ZDA in še kam, sploh niso imeli druge izbire, kot da so se v celoti prilagodili novim družbenim razmeram. Danes je takšno pričakovanje že razumljeno kot kratenje človeških pravic. Bo potem takem ogrožena naša kultura? Bomo hitro pozabili naše korenine in našo dediščino? Bomo v naši nataliteti kmalu postali manjšina v lastni državi? Tudi kriza odnosov v naši družbi je vedno bolj izrazita. Zelo malo časa nam ostane za ohranjevanje vezi s sorodniki, prijatelji, sosedi. Vsi se v glavnem ukvarjamo sami seboj, z drugimi pa največkrat, kadar bežimo od lastne realnosti. Danes pod pojmom socialna omrežja vsi razumemo le še Facebook, Instagram, Twitter in tako dalje. Pa vendar najdemo številne socialne mreže tudi na mnogih drugih področjih, tudi v ljubiteljski kulturi. Brez teh ljubiteljske kulture sploh ne bi bilo. Seveda pa se da internet in njegova socialna mreža s pridom izkoristiti tako za ljubiteljsko kulturo, pa vendar nas na način tudi odtujujejo. Ljudje se vedno manj pogovarjamo z oči v oči, pa tudi kadar smo skupaj, smo okupirani vsak s svojim pametnim telefonom. To je še posebej zaznati med mladimi. Nas ta dejstva lahko skrbijo. Je prav, da ljudem kažemo svojo podobo, ali bolje rečeno podobo, ki jo želimo kazati prek naših internetnih profilov. Koliko smo pri tem sploh iskreni? In ali ni iskrenost znak kulture? Kolikokrat se resnično zavedamo, da mimogrede zdrav dan, dober dan ni dovolj. Pač pa je pomembno tudi to, da človeku, ki mu je pozdrav namenjen, iskreno pogledamo v oči in opazimo, če morda potrebuje našo večjo pozornost ali celo pomoč. Ali ni to kultura? Osamljenost je bolezen globalne družbe in zelo malo je potrebno, da nekomu z malo pozornosti razsvetlimo dan. In kar je najlepše, tudi mi se bomo bolje počutili v lastni koži. Sodobni svet na področju kulture odpira številne dileme. Pa vendar, naša kulturna dediščina, kulturna društva še vedno delujejo in to vedno bolje. Kakovostni nivo dela v naših društvih je iz leta v leto narašča. Mentori se izobražujejo in usposabljajo, v programe različnimi zabavnimi pristopi pritegujejo vedno več mladih. Poznati svoje korenine med mladimi je moderno. Mladi se dajo vzdevke po starih hišnih imenih. Ohranjevanje etnološke dediščine, negovanje maternega jezika in narodne pesmi ostaja poslanstvo mnogih naših društev, zagotovo pa vseh letošnjih dobitnikov Romikovih priznanj. Delo v kulturnih društvih je enostavno. Vsak ima svoje spone in pace. Vlečni konji vsake toliko časa nekoliko opešajo. Finančne težave so posledica delovanja večine društev, še zlasti tistih, ki imajo v lasti svoje kulturne domove.
Hvaležni smo, da naše občine, kljub temu, da je državna pipica vztrajno zapira, ohranjajo nivo financiranja ljubiteljske kulture. Seveda pa potrebe presegajo možnosti in samo upamo lahko, da bo vlada končno začela spoštovati zakone in lokalnim skupnostim namenila dovolj sredstev za preživetje. Vse to pomeni, da bo kak evro več namenjen tudi nam. Pa vendar sem prepričana, da nihče, ki v ljubiteljski kulturi dela 10, 20, 30 ali pa celo več let, ni motiviran z denarjem. In ravno to me navdaja z optimizmom. To enostavno radi počnemo, ker je odlično vzdušje na vajah, ker se vedno kaj novega naučimo, ker smo ponosni, da vsak svoj nastop, ker se napajamo iz aplavza naše publike in iz mnogih drugih nagibov. In morda je res to tisto, kar si najbolj želimo, polni auditorij obiskovalcev naših prireditev. Pa ne zaradi njihovega finančnega prispevka, ampak zaradi veselja, ki smo ga v njihovih srcih in ledicih zaneti rezultat naših večmesečnih vaj in trdega dela. Na koncu mi dovolite le še nekaj dvoje čestitk. Prva velja vsem današnjim nagrajencem. Najbolj letošnja nagrada spodbuda za nadaljnje delo v ljubiteljski kulturi. Druga velja vsem zbranim. Čestitam vam ob kulturnem prazniku in vas spodbujam, da nas tiste, ki delamo v ljubiteljski kulturi, nagradite z nekaj uricami letno tako, da obiščete naše prireditve. Dokler boste z nami, se bomo trudili za vas in potem nam ni potrebno bati prihodnosti, saj bodo izzivi, naj bodo izzivi še tako veliki in na videz nepremorljivi. Hvala. Hvala lepa gospe Tanji Vinter oziroma gospodu Blažu Gregoriču. Danes gostimo gledališče iz Zgornje Polskave. Odrasla gledališka sekcija kulturno-umetniškega društva Gaj Zgornja Polskava se vsako leto predstavi z najmanj eno novo igro, sodelujejo na revijah gledaliških skupin in v gledaliških abonmajih ter z veseljem gostujejo po Sloveniji. So najstarejša dramska skupina, ki deluje v okviru Hud Gaj Zgornja Polskava in hkrati ena redkih delujočih. Pa poglejmo, kaj so nam pripravili za danes. V ozadju, v kulisi bomo lahko prepoznali baročno graščino iz Zgornje Polskave, v kateri baročno graščino iz Zgornje Polskave, odigrali pa bodo odlomek Partljičeve igre za nacionalni interes, v kateri se pošaljajo na račun denacionalizacije po osamosvojitvi Slovenije leta 2000. Režiserka igre je Stanka Jesenek. Hud Gaj Zgornja Polskava. Kaj bo dobrega? Ma nič ne bo dobrega. To krivi. Pa daj. To bo slušaj. Kaj pa? Slušaj, no. Slušam. Nerešenih zadev v zvezi z denacionalizacijo je še vedno preveč. Vlada je pred leti obljubljala, da bo čim prej končala proces denacionalizacije, a zadeva se ne premakne z morilne točke. Slušaj. Halo. Slušaj, no? Jo, pa poslušam, vse te poslušam. Države so v skladu kmetijskih zemljišč in kulturi. Ministrstvo za kulturo, ki odloča o sodi objektov, ki so izvzeti iz denacionalizacijskega fonda po 19. členu zakona o denacionalizaciji, zadev preprosto ne rešuje. Pa ti poslušal, alo? O, se bere, že slušam, no? Pa poslušam, no? Ne, no, slušaj. Daj. Če sodišče ponovno dosodi v prid razglašenca, se ministrstvo pritoži ali pa v nasprotnem primeru upravičenec in postopkom ni konca nekaj raja. Tako je vse več pritožb na Evropskem sodišču v Štrasburgu, kar gotovo ni v čast slovenski državi. Kako to pa še enkrat prečem? In tako je vse več pritožb na Evropskem sodišču v Štrasburgu, Ja. kar gotovo ni v čast slovenski državi. Zato moramo njega videti takoj tudi Evropskim sodiščem. Tega kosja moramo takoj prestrašiti. Vse te dokumente, tu ko smo dobila v knjižnici Josipa Vošnjaka, vse te zakone bomo dala naravnost prenos. Samo poslušaj. Po nemško moraš narediti. Kako nemško? Zakaj pa nemško zdaj?
Ti si Nemec, Pavel. Ja, ti si Bauman Nemec? Jaz pa sem tvoj... Ti si odvetnik. Aha. Samo si nemški odvetnik. Pa se gledam tako odvetnik. Ajde. Vse to tako nekako, ne? Ja. Dobro. Je? Slušaj. Samo nemško jaz ne znam. Jaz tu i ne. Ja, kako bo te nemško govorila, če ne znam? Malo, eine, zweite, dreite. Ajde, svojne, svojne. Ti si nemški odvetnik, no ne? Nemški Jaz pa odvetnik. pač Nemec. Ti si pa Nemec. Ja. Ti si Bauman, jaz pa sem, kam bi jaz bil? Ja, že vem. Drei Siebner, ha? Vier Siebner. Mit Drei drei Siebner. Siebner, to tak nemško. Kaj pa ime? Jozef. Ha? Nemško. Ja, če je slovensko Joža, te pa Jozef, ne? Ajde. Ja, Jozef, drei Siebner. Torej, Čekaj. Jaz sem pa ti si Bauman. Franc. Ne, odloči se. Franc. Ok. Kak se gleda? Jozef, drei Siebner, bitte. Bitte schön. Dankeschön. Je to. Zufriedenstein. Super. Torej, zdaj čakamo Kosija, da pride, ne? Ja, če pride. Ziher bo prišel, boš vedel. Prišel, ne? Kak se gleda? Kak se leže naprej? Zu frei. Zu frei! Zu frei, kome! Bitte schön. Schön, bitte. Dobro jutro, gospoda. Da ne boste rekli, da kot vinogradnik prihajam praznih rok. To je zavoj. Ampak samo to moram povedati, da imam samo 1 uro časa, ker namreč odhajam z državno delegacijo vinogradnikov Italijo. Izvolite. Hvala lepa, ampak žal darili ne sprejemamo, dokler niso pogajanja končana. In imamo zelo veliko časa, tako da. O Baumanovo graščino sva prišla. A tako, po mojem načinu, brez, kar tako, brez slovenskih zakonov. Jo, brez slovenskih zakonov. Kaj vi da mislite, da sem jaz kosi po kisti župi priplaval, ali kaj? Ja, skoro so to ne mislimo. No, v čem je to res, tak? Gledajte, kako si. Stvar je zelo preprosta. Vi ste po nekem smešnem jazbinškem zakonu prišli do moje graščine. Ampak ta graščina je isto v vašem procesu denacionalizacije in ne bi smela biti na prodaj. Tako da... Lepo se sliši, lepo. Ampak vi očitno ne poznate 19. člena zakona o denacionalizaciji, ki takšne kulturne spomenike izvzema iz vračanja v naravi. Gospod Kosi, Ja. jaz se pišem Drei Siebner. Kosi. Ja, Drei Siebner. Nisem noben dedič Baumanov, sem le pravni svetovalec gospoda Baumana. A ne? In prosim, da tudi vi veste, da mi dva nisva po kisti župi priplavala. Ta vaš 19. člen, gospod Kosi, ta vaš 19. člen je en drek. Oprostite, šajse! Na vse zadnje sva na lastne oči videla, da so vašo graščino za spomenik preimenovali šele včeraj na vaši podelitvi. Ne. Ministrstvo je že odlok izdalo pred 3 meseci. Včeraj ga je samo naša ministrstva za kulturo zglasila na licu mesta pri meni v kleti. Vi ste pa hišo kupili... Ja. Ne morem zdaj. Balkan? Bom pravi čas, ja. Vi ste pa hišo kupili pred 5 leti. Ampak, če tudi vi mislite, da ste spoštovali zakon o denacionalizaciji, je na srečo v Evropi še Evropsko sodišče za človekove pravice. Strasbourg. Tam smo vložili pritožbo zoper Baumanove graščine. In samo da se spomnimo, kako že piše v časopisu Slovenischen Novicezi, vse več je pritožb na Evropsko sodišče, kar zagotovo ni v čas naši, torej vaši, državici. Ravno, fanta, v zvezi z denacionalizacijo, ki je Zahodna Evropa skoraj ni poznala, je naša mala državica, naša Slovenija, avtonomna. Gospod Kosi, poslušajte. Če vas torej ne zanima čas vaše državice, Slovenišen,
o kateri govori vaš politični komentator, vas bo morda zanimala vaša čast, gospod Kosi. Seveda, predvsem sedaj v tem času, ko kandidirate za župana. Ja, morda vas bo zanimala tudi čast vaše hčerkice, ki ni nikakršna mednarodno uveljavljena slikarka, temveč neuspešna študentka tako v Sloveniji kot na tujem v Parizu. Kako se je pa njen študij v Parizu končal, pa nam ni potrebno posebej poudarjati. Tožil vas bom, študirali mojo zasebnost in zasebnost moje družine. Ste prisluškovali, zbirali podatke, ste moče šlofali okoli. Gospod Kosi, prosim lepo, rad bi pomrel, da ste po tej kisli juhi priplavali. Glejte, to vašo cingel, cang in vse to, kar smo zdaj povedali, je že zdavno javno mnenje. Pa tista včerajšnja prireditev je tudi bila, ne bom sploh povedal. Nisem jaz ti šlofa, vaša čerka je šlofala in za kako flašo viskija bi še kakve vaše pijane proskavčanke še marsikaj izvedel, ja. Jo. Veste kaj, mislim, da sploh nima smisla. Najboljše pač bo, da se srečate na sodišču v Strasburgu, predstavniki slovenske vlade in slovenskega pravosodja in vaša Baumanova stran. Veste kaj, fanta, mene so namreč zelo dobri. Hvala lepa. Gospod Kosi, prosim lepo, sem jaz prišel iz Nemčije za 2 buteljki. To je 6, je? Ne, 6. Vsak dobi le 3, če izračunam. Prosim lepo, sedite se in poslušajte, kaj je skrivnost najnjega obiska. Kaj je zgodovina te 200 let starega šina? 200 let, 300 let je stara. Ni pomembno, bite še, sedite. Pa nimam časa, ne bom imel časa. Sitzen se bite. Bitte schön, sitzen Sie. Danke schön. Glejte, gospod Kosi, moj prav dedek, Wilhelm, je prišel v Slovenijo in se je zaljubil v vaše kuće, vašo deželo, vaše ženske in tako naprej. Veste, da je moj praprajedek kupil posest, dedel hišo, moj dedek je zgradil potem tudi prešo. Veste, mi smo do konca ostali v Sloveniji. Vse dokler vam ni vaša država, vaša država, ne moja, vaša, vzela vse, to, kar smo se mi prigrali. Glejte, mi nismo sodelovali z naciste, ne vem kaj, 2 buteljki daš, da je mir, kaj to. Ampak glejte, mi bi se lahko vse dogovorili, ampak ste vi lagali in vi kradli. Glejte, jaz pridem to. Samo, se prečujem. Ja, vi pridete. Jaz vem, da nazaj vam pomagam. Veste, jaz vem, koliko je davko, tega pa ne vem, kaj vse. Glejte, mi bi se lahko vse dogovorili. Jaz bi lahko šel nazaj, gledal dedek v Čiriku. Dedek, evo, tu tega reščina. Ampak vi ste lagali in vi kradli, in kaj da lahko grem nazaj? Dedek, nič nimam. Ga bo kap, do smrti. Hvala. Ne, res vam hvala. A se on zajebava? Razine, se on zajebava? Nič se ne zabava, gospod Kosi. Nič. V bistvu je pa rekel, da si ne želi grešine nazaj. No, ja. Zahtevajo pač satisfakcijo za vse, kar ste jim storili vi in kar je storila vaša država, ja? Satisfakcijo? Ne, samo da vam objasnim na kratko, kaj je to beseda satisfakcija. Ja. To pomeni, ja, če bi bili malo bolj ponižni, ja, če bi malo spustili vaš ego, če bi šli v Gmund, Nemčija, Deutschland, in bi rekli, gospod Baumann, galerija bo nosila vaše ime, galerija Baumann Grašina. Če bi mu ponudili neko simbolično vsoto in še mogoče kakšnih 100 buteljk vašega muškateka, nam ne bi treba hoditi po Strasbourgu. Mi še zmeraj lahko maknemo pritožbo. Ja. Joj, zakaj pa te niste včeraj tu povedali na otvoritvi? Veste, razumem, ampak kljub temu imam samo 40 000 evrov
Veš, da to imam za nakup v Italiji, za opremo, za moje klet, za klime, rabim za cisterne, pa te male stvari. 40 000 evrov, je to dovolj za to vašo satisfakcijo? Grem vprašati gospoda Baumana, če je to dovolj, ja. In še 100 botelj za starega gospoda. Vino ni. Ja, pa si čuto, 40 000 evrov, pa sebi. Isto pekate da ma. Ja, Slovensko je bolj, še 5 minut, ja. 5 minut, pa 100 botelj. Boga za nekaj njega. Pridem, čakaj. Ste videli, kakšni ljudje so Baumanovi, a ne? Ja. Lepa beseda, simbolična vsota in še 100 botelj za starega gospoda. Ja. Čekaj, gospod, pa da ne vidno mene malo nateguje, na tak način. Prosim! Ja, ja. Izvolite, odidite, gospod Kosip. Gved je Evropa, ne pa Balkan. Vse bi ostalo vaše, nočete na lep način, potem se vam vidimo v Štrasburu. Auf Wiedersehen, bitte! Kaj se nisem nič rekel, samo, gledaj, gospod, zaradi Pa saj niste res nič rekli. jaz rabim neke papirje, neko potrdilo, neke dokumente. 40 000 evrov ni. Ni mači kašel, a ne? Ja. Ja, bomo, gledajte, vse sem že pripravil, Ja. samo vsoto piševa. 40 000 evrov. 40 000 evrov, tako, gospod Kosip, tukaj se pišete in zgodba o Baumanovi graščini bo končana. A da viva, malo mene izsiljujete, da ni to zdaj začetek izsiljevanja mogoče, ha? A se nas tukaj zakaj? Prosim, lepo, je dovoljen podpisovanja, preklicujem pogodbo vse skupaj. Vidiš? Kot pravni zastopnik sem že podpisal. Hold on. Nein. Je tukaj, na črtico, gospod, ja. Joj, nein. Ja, tako. Povejte, gospod Kosi, tukaj je še vaš izvod in zgodba o Baumanovi graščini je končana. Auf Wiedersehen, hvala lepa, dankeschön. Auf Wiedersehen. Ja, pa pridem, ja. Peti šoferje, moram biti. Gospod Kosi, Ja. s tem malim papirčkom, Ja. ne znaš te moje graščine, ampak moje goreče srce, meine Feuerhart. Ja, moram biti. Auf Wiedersehen. Hvala. Hvala lepa. Auf Wiedersehen. Kaj vam? Jo! Kako goreče srce ti nekam srcev govoriš, pa 40 000 evrov človek moja! Malo sem ga mogel več kao, da bi Čakaj, zdaj mi je to lepo razdelima. Fer, evo, pol tebi, pol meni. 40 000 evrov, to mi dela miška, Pri pol je eno bi več, pa eno manj. Mislim, da imaš enkrat več. Kako so sveže pečeni, ja. Čuj, samo ti res misliš, da so neodnebava. Da on je res tak putas. Pa to ti polskavi so vsi naivni pedaki, ko gre za denar. Enkrat sem nekaj čital v Panorami, sta bili tam veški pravosune, tam ko so one z hičim trkali v vodu. Sta bili neka Tana pa Zdenka enkrat, sta imeli neke privatne biroje, sklade, ne vem kar sta imeli glavama, nategnili sta celo Pragersko, pa še pol gaja pri Pragerskem, pa še gor do Lesko, da sta prišli. Da ne nekaj do tega bogika vinogradnika poskalskega ne razočujem. Lej, pakiramo, pa gremo. Boš kam? Mi dva sva budka! Ne, samo Mi dva sva budka! Ti si budka. Ne, mi dva sva budka. Zato, ker se nama tak budi, kam bi zdaj prišel? Joj, glej, tak me ima, zihe še ima baba njegova nekaj ima. Prosim, lepo, no. Če se boš zdaj babal, da bojo dobri. Videl sta dva, vsak 20 000, ajde, recimo, Ko še več imaš? med noge pa gremo. Tudi dnasno, tako doba samo, da bi se pač slučajno malo prišli. Ja, pa ker imam jaz ideje, to si pa pisal Traj Zidr, pa Jozef, pa denacionalizacija, pa 19. člen, pa bla, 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 bla. To si dopisal. Lej, takole bo. Hvala ti za idejo. Tole mi daj za taksi.
To vse skupaj pospravi, jaz pa grem nazaj na poskavo, naj me vraga, nima baba še nekaj denar, auf Wiedersehen, kako se reče, adijo! Da na koncu bo tako vse zasral, še nam bojo dobili. Pa naravno je pisalo o tem, v prvi strani. Bauman prevara Baumana. Dva brezdomca pokradla koprskave. Pa mama me je vedno rekla, Franček, nisi lep, nisi bogat, nisi pametni, nisi nič. Te pa vse poštem vodi. Zdaj pa te to čula. Pa dobro, res da je slepa, ne samo lahko jo prebere knjigi. Ker imate nekaj dosti praja. Kaj bo ona rekla? Galerija ima ime Anita, a naši Aniti se gnusi. Jaz bom sedela zdaj tu in čakala, da bo vsakih 5 let kdo prišel kaj povedati. Ampak veš kaj, bilo je pa včeraj tako luštno, da ti otvoriti. Kak smo ga zrgali, čuješ? Vse to je laž. Imam moža, a samo na papirju. Okoli leta, vino prodaja, politikom leze v ritu. Dela se pametno. A je me tako, da jaz pa sem sama, nič nimam od njega. Kak, nič nimaš, mislim, tisto nimaš, nič. Pa saj ga nikoli ni doma. Pa no, pa se je tudi žena veličal. Sem se odločila, da bom skočila čez plot takoj, ko bom imela priliko. Pa daj no, kako boš te skakala čez plot, si pa ja pretežka, no. Misliš, da veš, no. Veš, te pa ne bom skočila, te bom podala že na tej strani bluda. Bravo, bravo, bravo. Anita ima galerijo, ne? Pa neče stopiti na tam zemlji, pa jaz posledela, tam delala dote šlasne slike, joj, veš, kaj samo se eno. Bilo je večera fantastično luštno na to ti otvoriti, jo, kako luštno. Bilo bi še boljše, če Anita ne bi streljala s tisto pištolo. Zakaj me je Bog tako kaznoval? Veš kaj, vseeno ji pa tudi ni za nas, pa za te slike, veš, pa se je drugače, nas ja ne bila nagnala v klej, pit, jest, pa to s pištoli. To smo ja bili tako na divjem zahodu, čuj. Pa se ne ve, kakva pištola je to. Ko so bili policaji, tu je rekla, da je to slikarska pištola, da rabi za delanje luknj v slike. Malo čudno gledali, pa so rekli, no ja, naj bo. Zdaj te ti poznaš, da naše policaje, kaki so, se veš to je tako. Se veš to, Ti, to sta pa bila tista dva, včeraj v oblekah z Jelenovimi gumbi. Strica, nekaj takega. Sta bila to pa želja reči. Z menoj, so bila strašno prijazna, ja, veš kako. Ja, pred autoriti sta bila tako, veš. Ja, pa me je vprašal človek, ki je galerija. Ja, ampak veš kaj, najbolj pa je pa zanimalo, kak je pa vas, pa
Pa ki je vaša Anita študirala, veš, to. Pa ima ja nisi kaj slabega rekla v naši hiši. Ne, nič kaj tokaj, samo to, kar se vsi menijo. Pa da te ni sram, pa ravno tisto, kar se vsi pogovarjajo, se ne sme govoriti. Pa tisto, kar vsi vejo, mora ostati skrito. Ti si pa res prava prijateljica, ja? Ja, Kar mi ne hodi več sem na viski. Ja, kaj pa ti jaz vem, kaj je res, kaj ni res, kaj se ljudi menijo od tote Grašine, pa od tebe, pa od Anite, pa od tvojega deda, kaj te ne jaz vem, kaj ne rečem. Da te ne vidim več, niti kapljice, viskija ne dobiš, niti kapljice. Ne nucam, ker mi ga da po neko slovo, kam se še piše. Drajzi! Veš, kaj te bom pa prišla? Ne, kar ostane. Naj kar gre, okine se. Naj kar gre. Kaj mi boste naredili? Lepo govoril se bom z vami. Ja, pa saj ste že govorili s mojo sosedo, sem slišala. Le obče zadeve. Kdo pa ste? Jozef Drajzibner, vodja odvetniške pisarne gospoda Baumana. Ampak Baumanovo graščino smo kupili po zakonu. Seveda, a po zakonu o denacionalizaciji zopet pripada Baumanovi. Ja, kaj to hiša ni naša? Saj nikoli tudi ni bila. O tem boste pa morali govoriti z mojim možem. Z njim smo že govorili, a premalo. Pritožili se bomo na Evropsko sodišče in tožbo prav 100% na vašo glavo dobili. Ja, moj mož se bo raje obesil, kot da bi se izselil iz te hiše. Vaš mož ti ni te vrste, da bi se kar obesil. Veste, on se dela pametnega, a navaden bedak. Pomislite. Ja. Ravno prej sem to rekla. Ampak ni res. Čeprav vsi govorijo tako. ja, vsi govorijo, zato lahko le vi, gospa Marta, rešite Baumanovo graščino. Le vi, lepa gospa. Ne, norčujte se, prosim. Jaz? Kako? Ne verjam. Vrnil se bom v Gmünd in bom rekel, galerija je stara, ruši se, sami stroški in davki bodo z njo, pa pustite galerijo Slovenčekov, ne splača se. To bi naredili? Ja, samo, kaj pa je Evropsko sodišče? Do začetka postopka še zmeraj lahko umaknemo pritožbo. In kaj moram storiti? Koliko prihrankov imaš, Mogoče kakih 8.000 evrov. Šparam za Anitino prihodnost. Ja pa kaj nisi mogla malo več prešparati? Majhen denar, ki ne verjamem, da bo potolažil Baumanove. Ne. Ampak ti bom že nekaj rekel. Ti krasna, lepa, tako zrela, seksi, pilna, a neizljubljena ženska. Kaj se vidi? Vidi. No, kje imaš tiste ojčke? Kje gori v spalnici? V spalnici? Ja. Potem pa podiva v spalnico po ojčka. Ne, se bojim, da mi boš kaj naredil. Nič takšnega, kar bi bolelo. In s tem boš rešila Baumanovo graščino, Res? Ja. Vse bom naredila samo, da nas rešim. Ja, potem pa podiva v spalnico po ojčke. Ja.
tako, ja. Oglasila se bom še danes. Ja. Hvala. Nasvidenje. Mama, kaj je potel ta tip tukaj? Tak si ga čakal pol ure. Te ja ni oropal. Ne, sama sem mu dala 8.000 evrov. Pa te ja ni posiral? Ne, sama sem mu dala. Ti si smotala. Kje so ključe tvojega Mercedesa? Ne vem, tam nekje. Odbor za javna priznanja Štefana Romiha pri Zvezi kulturnih društev občin Makole, Poljčane, Slovenska Bistrica je na redni seji dne 13. januarja 2017 pregledal prispele predloge za dobitnike javnih priznanj Štefana Romiha za opravljene dosežke na področju ljubiteljske kulture v občinah Makole, Poljčane, Slovenska Bistrica za leto 2016 in sprejel naslednji sklep. Priznanja Štefana Romiha za leto 2016 prejmejo Matjaž Lorenci, kulturno-umetniško društvo Janko Živko Poljčane, recitacijska skupina Prosvetnega društva Anice Černejeve Makole, Vaberški fantje kulturno-umetniškega društva Šmartno na Pohorju, Andreja Tomažič, osnovna šola Partizanska bolnišnica Jesentinje in ženski pevski zbor DPD Svoboda Slovenska Bistrica. Plaketo Štefana Romiha z listino prejme Darja Belič. Vsem že naprej iskrene čestitke in prosim en aplavz. Vse dobitnike priznanja in plakete bom prosila, da stopijo na oder, ob tem, ko jih pokličemo in počakajo na predstavitev. Priznanje pa bosta vročala predsednik odbora za priznanje Štefana Romiha, gospod Jože Štumpf, in predsednik Zveze kulturnih društev občin Makole, Poljčane, Slovenska Bistrica, gospod Blaž Gregorič. Izvolite. Kulturno-umetniško društvo Janko Živko je poslal predlog, Komisija za javna Romihova priznanja je predlog soglasno sprejela. Romihovo priznanje prejme magister Matjaž Lorenci, kapelnik sekcije godbena pihala iz Poljčan. Matjaž Lorenci je z glasbo povezan vse življenje. Glasba je njegov poklic, hobi, njegova ljubezen. Glasbeno izobraževanje je po končani srednji glasbeni šoli v Mariboru nadaljeval v avstrijskem Gradcu. Dela kot profesor glasbe in svoje bogato znanje prenaša na mlajše rodove.
Kot 20-letni mladenič iz Slovenske Bistrice je leta 1987 prevzel vodenje Poljčanske godbe na Pihala, s čimer je v godbo prinesel tudi obdobje stanovitnosti. To je pritegnilo nove člane in skupaj so godbi na Pihala dali nov veter in dodaten zagon za delo. Po 30 letih godba še vedno igra pod taktirko Matjaža Lorencija. V teh letih je pihalni orkester vidno napredoval in zasedbo obogatil z novimi instrumenti, hkrati pa tudi z novim repertoarjem, ki ni značilen le za pihalne godbe. Danes lahko na koncertih godbe slišimo različne zvrsti glasbe, kar je nedvomno odraz dela in truda Matjaža Lorencija. Tudi sam velikokrat nastopi kot solist in prebivalci Poljčanka prepoznajo predvsem kot glasbenika s svojim klarinetom ali saksofonom. Poleg tega je Matjaž vedno postoril marsikaj za svoj kraj, zanima se za aktualne dogodke in tako so predlagatelji prepričani, da bo ime Poljčan zaradi kulturnih udejstvovanj Matjaža Lorencija nekoč zapisano z velikimi črkami. Brez dvoma zaslužno priznanje, za katero veljajo Matjažu Lorenciju iskrene čestitke. Člani prosvetnega društva Anice Černejeve Makole so predlagali za Romihovo priznanje recitacijsko skupino prosvetnega društva Anice Černejeve Makole. Na oder vabi mentorico gospo Heleno Kolar, da v imenu recitacijske skupine prevzame priznanje. Sestavlja 8 recitatorjev in mentorica Helena Kolar. Kalili so se že v osnovni šoli kot člani šolske recitacijske dramske skupine, v srednji šoli so nadaljevali kot recitacijska skupina pri prosvetnem društvu. Tega je zdaj že 10 delovnih let, s katerimi bogatijo kulturno življenje v domačem kraju, na nevsiljiv način interpretirajo neizumetničen knjižni jezik in hkrati kažejo spoštovanje do narečja, ki je izvorni materni jezik. Po odzivih sodeč so marsikomu slovensko umetniško besedo tako približali, da je začutil lepoto maternega jezika in moč umetnikovega sporočila. Za vsak nastop se pripravijo resno in odgovorno, recitacijo vedno obogatijo z zanimivo koreografijo ali drugo zamislijo, ki pritegne pozornost. Svojimi interpretacijami kažejo razumevanje vsebine in sporočila besedil, predvsem poezije. Skupina z mentorico sooblikuje vse proslave v kraju, kar pomeni 4 do 5 recitalov letno, ki jih oblikujejo tako, da tvorijo celovito predstavo, zmeraj v povezavi z drugimi nastopajočimi. Člani recitacijske skupine društva so zelo angažirani, redoljubni in namenjajo kulturi veliko časa. Nekajkrat so že navdušili občinstvo zunaj domače občine, za posebej uspešno pa štejejo lansko leto, ko so pokazali vso kreativnost in sposobnost interpretacije na svečani prireditvi ob kulturnem prazniku. No, letos so znova z nami, tokrat v drugačni vlogi, v vlogi prejemnika Romihovega priznanja. Iskrene čestitke. Delujejo kot sekcija ljudskih pevcev v kulturno-umetniškem društvu Šmartno na Pohorju. Njihovi začetki segajo v leto 1976 in od tedaj so bile v sestavu redke menjave. Vabrški fantje z glasovi, ki jim pravijo po domače naprej, prek in bas, pojejo pesmi domačega kraja in bližnje okolice. Gre za vsebinsko raznolike pesmi, ki jih znajo še iz mladosti, od ljudskih, umetnih in pogrebnih pesmi. Udeležujejo se tudi srečanj pevcev ljudskih pesmi in vodcev ljudskih viž po Sloveniji. Kot že nekajkrat doslej so bili tudi lansko leto izbrani za nastop na regijskem srečanju v Ormožu.
19. novembra lani pa so se odpravili na grad Bogenšperk na državno srečanje pevcev ljudskih pesmi in godcev ljudskih viš z naslovom Pevci nam pojejo, godci pa godejo. Umetniška vodja Vaprških fantov je Brigita Hren. Pod njenim umetniškim vodstvom so fantje pričeli z umetniškim ustvarjanjem, nato jo je za nekaj let zamenjala Nastja Pančič-Čurin, pred 6 leti pa jih je znova prevzela Brigita. Pod njenim mentorstvom so bili večkrat izbrani za nastop na regijskem srečanju v organizaciji Javnega sklada za kulturne dejavnosti, 3-krat pa tudi na državno srečanje pevskih in godčevskih skupin. Zato v Kulturno-umetniškem društvu Šmartno na Pohorju predlagajo, da priznanje v imenu Vaprških fantov prevzame kar gospa Brigita Hren. Iskrene čestitke vsem. Na predlog osnovne šole Partizanska bolnišnica Jesenitinje prejme javno Romihovo priznanje gospa Andreja Tomažič iz Visol. Učiteljica razrednega pouka od leta 1988 je pričela z dramatizacijo krajših tekstov z učenci že prvo leto službovanja. 5 let kasneje je postala mentorica šolskega gledališkega krožka, gledališke skupine pa so se predstavljale na šolskih in krajevnih predstavah, skeči in krajšimi dramskimi uprizoritvami. Po letu 1997, ko so se pričeli gledališki dnevi v organizaciji Zveze kulturnih društev Slovenska Bistrica, pa je gledališka dejavnost v šoli zaživela v polni meri pod imenom Gledališka skupina Jesenko. Andreja Tomažič je edina mentorica gledaliških krožkov osnovnih šol, ki se je doslej s svojimi igralci udeležila vseh 19 območnih srečanj otroških gledaliških skupin. Zagotovo se bo letos udeležila tudi jubilejne 20. Predstave vedno predstavijo tudi krajanom in ostalim učencem, večkrat gostujejo na drugih šolah. Na povabilo osnovne šole Leona Štuklja v Mariboru, ki je organizatorka mednarodnega srečanja UNESCO iz odra na oder, se je v letih 2015 in 2016 predstavila z gledališkima predstavama 4 Afne in Andrejka ter Unca Copatarica. S kar 3 gledališkimi predstavami pa se je skupina uvrstila tudi na regijska srečanja otroških gledaliških skupin. Ocene, ki jih gledališka skupina prejme strani komisije, so bogate z besedami kot lepa predstava, narejena s pravo mero gledališkega občutka, igralsko samozavestna, natančna, disciplinirana, prepričljiva, domiselni prizori, otroci so glasni in razločni, lep jezik, kostumi, kulise, ustrezna glasbena oprema. Skratka, predstave so celovito dodelane. Andreja Tomažič se ves čas mentorstva dodatno izobražuje in pridobiva strokovna znanja na številnih seminarjih. V svojem delu uživa, se odlično znajde, spodbudno vpliva na otroke, prilagaja tekste, da jih pritegne k igri čim več. V 19 letih je tako uspelo vključiti v gledališče okoli 250 različnih otrok finske šole. Med njimi mnogi nadaljujejo gledališko umetnost tudi v odrasli dobi. Prepričani smo, da se s predlagatelji vsi strinjamo, da gre Romihovo priznanje v prave roke. Andreja Tomažič, iskrene čestitke. Javno Romihovo priznanje za leto 2016 prejme ženski pevski zbor Delavsko-prosvetnega društva Svoboda. Vabim gospo Zinko Lanut, pevko z najdaljšo pevsko dobo pri zboru, da se nam pridruži na odru. Zbor je pričel delovati leta 1976. Število pevk je od tedaj nenehno naraščalo. Veliko jih je zbor tudi zapustilo in se s pridobljenim znanjem pridružilo drugim manjšim sestavom.
Mnogo je prepustilo mesto mlajšim pevkam. V teh 40 letih je zbor vodilo več zborovodij. Dušan Pečnik, Marinka Kocbek, Vinko Godec, Miran Arbajter. Danes ga uspešno vodi Tadeja Pančič. Zbor je vedno dosegal visoko kakovost in prejel vrsto priznanj za samostojne koncerte in udeležbe na območnih revijah pevskih zborov. Velikokrat je zastopal našo občino na tradicionalnem pevskem taboru v Stični na Dolenjskem. Še vedno neguje prijateljsko sodelovanje z občino Slovenske Konjice in se udeležuje vrste prireditev, kjer navdušuje občinstvo. Njihove koncerte vedno popestrijo skrbno izbrani glasbeni gostje, njihovi prijatelji. Kljub številnim kulturnim društvom, ki se porajajo v Slovenski Bistrici, se lahko DPD Svoboda s ponosom pohvali z edinim delujočim ženskim zborom, v katerem si nenehno prizadevajo za podmladek in s tem za obstoj. Gotovo lahko pevke imenujemo ambasadorke širjenja ljubezni do ljubiteljskega zborovskega petja, še posebej tiste, ki pri zboru vztrajajo od vsega začetka. Vse to in še kaj je dovolj dobra osnova, da prejme ženski pevski zbor DPD Svoboda Slovensko Bistrica Romihovo priznanje za leto 2016. Štefana Romiha za življenjsko delo. Na predlog Kulturno-umetniškega društva Štefan Romih Čerešnjevec in Kulturno-umetniškega društva Moški pevski zbor Rožmarin je komisija soglasno sprejela sklep, da plaketo prejme gospa Darja Belič. Vrste amaterskih pevskih zborov in sicer že polnih 40 let. Je tudi tajnica kulturnih društev Makole Plačane Slovenska Bistrica ter nekdanja vodja javnega sklada za kulturne dejavnosti območna izpostava Slovenska Bistrica. Bogata 40-letna dirigentska dejavnost Darje Belič se izraža v uspehih pevskih zborov, Mešani pevski zbor Sveti Florjan, Mešani pevski zbor Štefan Romih Čerešnjevec, Moška komorna skupina Vitis in sedaj vodi ženski pevski zbor Rogaška Slatina in moški pevski zbor Rožmarin. Njeni pevci in sodelavci pravijo, da se vanjo ni težko zaljubiti in jo spoštovati. Tudi sodelavke in pevke tako pravijo, da ne bo pomote. Njena domišljija, ustvarjalnost, raznovrstnost in veselje so nenadomestljivi. Mešani pevski zbor Štefan Romih Čerešnjevec je vodila 10 let, do leta 2004. Nanizali so veliko uspešnih nastopov, koncertov, doma in v tujini, bili uspešni na tekmovanjih ter posneli kaseto in zgoščenko. V repertoarju so imeli tudi 5 lastnih vokalnih skladb, ki jih je uglasbil profesor Mitja Reichenberg, ter vokalno-instrumentalno kantato Takrat me počakaj sonce, besedilo Milana Romiha. Na mednarodnih tekmovanjih so dosegli izjemne uspehe. Leta 2000 so se udeležili mednarodnega tekmovanja pevskih zborov na Dunaju in nastopili v mestni hiši v Šumbrunu. Na mednarodnem tekmovanju v Pragi leta 2001 so prejeli 2 zlati plaketi, med tema tudi prestižno nagrado za najboljšo izvedbo ljudske skladbe iz svoje domovine. Naslednjega leta so sodelovali na mednarodnem festivalu pevskih zborov na Bledu. Leta 2003 se je zbor udeležil mednarodnega tekmovanja v Veroni, kjer je prejel srebrno plaketo. Istega leta so peli tudi na mednarodnem pevskem festivalu v Portorožu. Leta 2004 je zbor za uspešno delo prejel plaketo Štefana Romiha in se udeležil zborovske olimpijade v nemškem Bremnu ter prejel bronasto plaketo. Za vse navedeno je zaslužna Darja Belič, ki je znala pevce vedno znova motivirati in navdušiti. Predlogu se pridružuje tudi KUT Moški pevski zbor Rožmarin, ki pravijo, da v zboru pojejo pevci, ki so svoje pesmi že odpeli. V njih je vendarle še ostalo veselje do petja in ljubezen do lepe slovenske pesmi. Za zborovodkinjo jim je uspelo premeniti Darjo Belič, ki je iz njih naredila zbor, ki je bil 2 leti zapored izbran kot najboljši zbor v Podravski regiji v svoji kategoriji.
Za nagrado so že dvakrat zapili tudi v Cankarjevem domu. Darja Velič je na svoji bogati kulturni poti prijela že vrsto priznanj. Gotovo je plaketa Štefana Romiha za življenjsko delo v celoti utemeljena. Iskrene čestitke. Zavedno omolkne. Pa so me imate pripravljeni. Iz moči ljubezni rojeva neizmerno se bogatstvo, umetnost delo iz globine duše. Ustvarjaš čudovite vrednote in lepote, ki nikoli čas ne poteče. Tvoj rožmarin, mi vsi tvoji se veselimo tvojega uspeha in vsemi src najglobljimi željami čestitamo ti na tvoji poti k dobroti. Ko doživljamo s teboj to tvoje delo, se napajamo na potoku tvojega bogatstva, ko s svojim znanjem na nas prenašaš hotenje, da dar petja bi nam bil nad vse. In danes smo s teboj veseli, ponosni smo na te in tvoje delo, veselimo se s teboj in vemo, da večno v naših srcih bo tvoj zapis umetnosti poslanstva neizbrisno znamenje ostal. Tvoj rožmarin. Anita Prashaud.
da se v imenu vseh dobitnikov in tudi v svojem imenu prisrčno zahvalim za to veliko priznanje, ki smo ga dobili. To je res priznanje za naše delo, obenem pa tudi velika obveza za naše nadaljnje delo. Najlepša hvala. Preden pa se poslovimo, vabim na oder pevski kvartet, zanimivo kombinacijo 3 Štajercev in enega Savinjčana, ki so skupaj dobro leto in pol. Pevci stavijo na ubrano fantovsko petje in skrbijo za ohranjanje slovenske glasbene dediščine. Na njihovem repertoarju prevladujejo slovenske ljudske in umetne pesmi, radi pa posežejo tudi po tuji literaturi. Vokalna skupina Kvariton, odzven Slovenska Bistrica, umetniški vodja Ervin Šveda.
Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci, dragi gostje, prejemniki priznanj in plakete. Slovenski dan kulture praznujemo. Večkrat pozabimo, da je ob branju pesmi in obisku kulturnih prireditev kultura tudi jutranji pozdrav soseda, pomoč bolni in onemovi osebi ali živali, prijazen odziv na doma postreženo kosilo in dobrodošlica tujcu. Kultura je tudi pobran odpadek in strpen odnos do podrejenih na delovnem mestu, je spoštovanje do starejših in veselje ob uspehih drugih. In seveda branje pesmi in obisk kulturnih prireditev. Vsaka ptica poje tako, kakor ji je zrasel kljun. Pesem današnjih prejemnikov priznanj gre res v uho, je lepa, globoka, polna ljubezni. In dovolj dober razlog, da jo prisluhnemo tudi v prihodnje. Ali da jo posnemamo.
vendar s svojim kljunom, svojo pesmijo. Vsi prisotni ste torej vljudno vabljeni, da se po fotografiranju pridružite zakuski v dvorani zadaj, da proslavimo uspehe današnjih nagrajencev in naredimo načrte za prihodnje uspehe. V vsakem primeru pa vam želim lep kulturni praznik, obilo kulturnih užitkov tudi v prihodnje in nasvidenje prihodnje leto.